Spoštovani, verjetno ni pretirana trditev, če rečem, da je naša današnja avtorica v svoji knjigi izlila na papir vse najboljše, kar premore. Iz najbolj oddaljenih kotov svoje zavesti je potegnila misli, ki jih je ubesedila. Meni pa se zdi, da so v knjigi vsebovane vsaj še štiri zelo pomembne stvari. Prva je želja, tista prvinska želja po tem, da knjiga sploh izide. Drugi so strahovi, ki so nujni sestavni del vsakega literarnega projekta. Tretje so dileme in dvomi, ki ravno tako odlikujejo vsak ustvarjalni proces. Četrte pa so strasti, tiste strasti, ki avtorico napeljujejo, da se sploh ukvarja s pisateljevanjem. Danes imamo knjigo v materialni obliki pred seboj. To je velik dogodek. Ta knjiga je namenjena branju in bralstvu. Vsi tisti, ki smo prepričani, da je branje najbolj plemenita veščina med celotnim naborom človekovega pozitivnega znanja, smo zaradi tega upravičeno veseli. Vsem nam želim čim več in kar se da veliko poetičnih užitkov nad razprtimi platnicami Bršljanke. Hvala lepa.